Pozdravljeni v koordinaciji 5 minut. Smo v tretjem mesecu in danes sem vam pripravila tri različne vajce, ki vključujejo motoriko. Prav, zapravo pa tudi kaj drugega. Tako da so en tak lušen sklopec treh vaj. Pa gremo kar pogledat k prvi vaji. Rabimo žogico, okay? Ali pa kakšen predmet, ki ga lahko ulovite. Ampak je v bistvu fajn, če žogica, ker je tudi ena opcija, da žogico odbijemo od tam. Okay? No, pa vam pokažem, kjer je prva. Se pravi, z isto roko vržeš žogico in z isto roko jo ujameš. Probaš više, ko jo zagledaš nekaj pri učkah, jo naravnost, pravi, stegneš roko in ujameš. Naredimo 10 na eno roko, 10 na drugo. Če je prelahko, potem lahko v bistvu probate čim dlje časa gledati naravnost, ne gledate gor, ko žogica leti in jo probate ujeti, če gre. Samo pasti, da nam te kakšno pohištvo dolbrgan. Jo probaš ujeti. Okay? Potem ima še ena opcija, da jo odbiješ od tal. Da jo odbiješ od tal in seveda ujameš. Tako, več kot bolj jo moram, da direkt pride spet do vidnega polja. No, evo, očitno moram tudi jaz na tej koordinaciji delati. Ok, brez žogice gremo k drugi vaji in sicer taki čist osnovni za ogrevanje. Dotik pet spredi, zadi. Ok, se pravi skombiniramo. Hiter, peta, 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 spredi, zadi. In delamo eno minutko. Ok, super. Gremo še k tretji vaji za koordinacijo, ki bo na klet. In sicer medvedja hoja. Na vse štiri. Dlani so pod rameni, kolena so pravi kot pokrčena. Fiksni boki, stisnemo trebušček in gremo nasprotna noga, roka. Naprej in nazaj. Naprej in nazaj. In probamo to delati minuto gor dol. Če je pretežko, potem gremo mečkano manj, kakšnih 30 sekund. Ok, kaj pa še druga opcija je pa, da gremo v stran. In sicer začnemo z isto nogo roko. Se pravi, tup. Se premikamo. Pazimo spet, da imamo lepo pravi kot raven hrbet. In gremo z isto nogo roko v stran. Ja, tukaj ne dela samo koordinacija, tudi mišice, naše jedro in ja, smo kar lepo zadihali. To je en tak lušten tris, ki ga naredite tri kroge, če želite lahko pet. Res super kratkih 5 minut za koordinacijo, pa še fajn se boste zadihali. Pridnji bodite, fajn trenirite. Ciao, ciao.